Alumni Connect, podcast, ki uspešne zgodbe alumnov ekonomske fakultete pripelje med vas. Ne zamudi in se pokonektaj z nami. Lepo pozdravljeni vsi skupaj in dobrodošli na današnjem dogodku. Najprej bi vas seveda rad lepo pozdravil v imenu alumni ekonomske fakultete in pa ekipe Alumni Connect podcasta. Moram priznati, da vas je lepo videti v tako velikem številu in pa, ker imamo danes res prav posebnega gosta, magistra Boštjana Vasleta, nekdanjega guvernerja Banke Slovenije. Lepo pozdravljeni tudi z moje strani in seveda hvala lepa za povabilo. Zdaj pa se vam tudi osebno izrečem lepo pozdravljeni in dobrodošli v Alumni Connect podcastu, danes v prav posebnem izvedbi oziroma posebnim dogodku v živo. Pa mogoče preden začneva s prvim konkretnim vprašanjem, bi vas rad povprašal, kako se počutite, glede na to, da ste nekoč tukaj študirali in da imamo živo publiko, ki naj jo danes spremlja. V bistvu se je vedno zanimivo vrniti na ekonomsko fakulteto. V zadnjih nekaj letih, zadnjih 6 letih je bilo kar nekaj priložnosti, različnih priložnosti od predavanj do drugačnih srečanj, tako da, kot pravim, vedno je prijetno priti sem in navezati stik z sedanjimi generacijami študentov. Zdaj pa prvi stavek seveda mora biti, tukaj ste študirali in bi najprej rad vedel v bistvu, zakaj ste se sploh odločili za študij na ekonomski fakulteti v Ljubljani? Ta moja prva motivacija za študij na ekonomski fakulteti je bila povezana predvsem s poslovnim sektorjem. Moja takratna ideja, ko sem se odločil za študij ekonomije, je bila, da bo moja pot potekala v poslovnem sektorju, verjetno v kakšnem podjetju, skratka v poslovnem okolju. Vendar je ta moja ideja trajala samo kakšno leto, mogoče 2, potem ko so se pa začeli resnejši predmeti povezani z makroekonomijo, z ekonomskimi politikami, sem zelo hitro ugotovil, da je to moj fokus, moje zanimanje, tako da sem se relativno zgodaj usmeril v makroekonomijo. Zdaj pa ponavadi študentje, kot sami pridejo z nekimi pričakovanji na ekonomsko fakulteto, potem jim pokaže pot na ekonomski fakulteti, kaj se bodo usmerili. Pa me zanima ta utrip na takratnem študiju na ekonomski fakulteti, kako vam je bilo in mogoče kakšna zanimiva anekdota, ki se vam je zgodila, pa kaj ste si najbolj zapomnili iz študija in pa iz študijskega življenja? Največja posebnost študija, takratnega študija je bilo to splošno okolje, ki je takrat vladalo v Sloveniji oziroma takrat še v tej skupni državi Jugoslaviji. Namreč to je bilo obdobje, ko so se začele resne osamosvojitvene težnje, ko so se začele pojavljati ideje o spremembi ekonomskega sistema in z tega vidika so bili to zelo zanimivi časi. Na eni strani je bilo kar nekaj profesorjev, ki so predavali, nadaljevali, razlagali ideje, ki so takrat prevladovale na tem področju. Hkrati pa je bilo kar nekaj profesorjev, ki je bilo aktivno vključenih v te procese osamosvajanja, ekonomskega osamosvajanja, monetarnega osamosvajanja. In takrat so bile res edinstvene izkušnje, ko so ti profesorji del dneva se ukvarjali s tem, kako bo izgledal nov ekonomski sistem, del dneva pa so ta znanja prenašali tudi nam. In mislim, da je bilo z tega vidika študij takrat res zelo zanimiv in nekaj posebnega. Mogoče ste v tistem času, zdaj ste povedali, da je to bilo ravno prehajanje med obdobji, pa mogoče pomen spoznavanja ljudi istomislečih oziroma tukaj ponavadi na ekonomski fakulteti je fakulteta tako postala, da omogoča res veliko spoznavanje novih ljudi, predvsem poudarek na mreženju in pa seveda na kakovosti znanj. Ste mogoče takrat tudi videli v tem vidiku kakšen aspekt kot dodano vrednost? Seveda, študij na ekonomski fakulteti v Ljubljani, ki je bila takrat nedvomno najboljša opcija v Sloveniji, mi je omogočil, da sem spoznal številne profesorje, ki so se potem kasneje uveljavljali tudi kot v tem slovenskem prostoru, kot nosilci pomembnih funkcij, kot idejni očetje pomembnih odločitev, ki so bile takrat sprejete. Mogoče je zanimivo predvsem to, da sem takrat srečal med drugim tudi profesor Ribnikarja,
ki me je v bistvu spoznal s centralnim bančništvom, z Banko Slovenije, in ko sedaj gledam nazaj, je bil to verjetno eden izmed pomembnejših trenutkov v moji karieri, oziroma trenutek, ki je nedvomno zaznamoval mojo nadaljnjo poklicno pot. To je zdaj v bistvu ena taka dobra iztočnica, pa bi želeli povedati, na kakšen način vas je spoznal oziroma navdušil za centralno bančništvo? V bistvu profesor Ribnikar je bil takrat močno vpet v oblikovanje novega monetarnega sistema v Sloveniji in seveda je te svoje izkušnje pogosto v okviru predavanj prenašal tudi na nas. Tako da nas je v bistvu spoznal s tem, kako delujejo sodobni denarni sistemi, kar je bilo takrat mislim, da ne samo zame, ampak za cele generacije zelo zanimiva izkušnja. Potem pa se je vaš študij, v bistvu odločili ste se za študij v tujini. Nadaljevali ste ga na fakulteti oziroma v Budimpešti, sem prav zasledil. Pa v bistvu me zanima razlog, zakaj ste se odločili za študij v tujini in v bistvu kako vam je bilo tam? V bistvu so se takrat začele odpirati tudi bolj odpirati možnosti za študij v tujini in ena izmed mojih večjih motivacij je bila, da spoznam ljudi iz drugačnih okolij. Takrat je bila še ekonomska fakulteta relativno zaprta institucija, v bistvu zelo redki so bili študenti iz tujine, tako da to je bila ena motivacija. Seveda druga motivacija pa je bila to, da sem se udeležil klasičnega magistrskega programa s tem klasičnim kurikulom makroekonomija, mikroekonomija, teorija optimizacije, ekonometrija, česar takrat v Sloveniji še ni bilo mogoče dobiti v takem obsegu. Pa mogoče tudi tukaj vprašanje, v bistvu, kako ste videli razliko, občutili razliko med študijem tukaj, sicer res, da je bil to študij druge stopnje, ampak že takrat mogoče primerjave ali pa razlike, ki ste jih občutili sami kot redni študent študija ekonomije, makroekonomije, mikroekonomije? Največja razlika je verjetno bila v sestavi študentov, v sestavi samega letnika. Centralna Evropska univerza je bila izrazito mednarodna univerza, ne samo s študenti iz te regije, torej srednje in vzhodne Evrope, ampak tudi s študenti iz drugih držav, tako da to je bila ena izmed velikih prednosti, ta internacionalizacija z vidika študentov, pa tudi z vidika predavateljev. Zanimivo je, da sem potem kasneje, tudi nazadnje v okviru Evrosistema, Evropske centralne banke, ponovno srečal kar nekaj profesorjev, ki so takrat sodelovali s Centralno Evropsko univerzo, predavali nam ali pa generacijam, ki so bile tam pred mano in potem za mano. Tako da to je bila ena velika prednost. Druga velika prednost, ki mi je kasneje zelo pomagala pri moji karierni poti, pa je bila gotovo ta rigoroznost programa, oziroma kako je bil sam program zasnovan, zelo sistematično, zelo zahteval je res popolno prisotnost, veliko sprotnega dela in to je bilo nekaj, kar je bilo takrat relativno drugače od tega, kar smo imeli tukaj v Sloveniji oziroma v Ljubljani. Ampak če bi zdaj naredili en tak celosten pogled, se pravi veščine oziroma kompetence, ki ste osvojili tako v Sloveniji na študiju in tudi v tujini potem, kako so te vplivale na prve korake v trg dela oziroma v prve zaposlitvene korake? V bistvu je težko ločiti, kaj je bil tisti ključni dejavnik, ki je potem vplival na mojo nadaljnjo kariero. Gotovo je šlo za kombinacijo vsega, osnove, ki sem bil tukaj, ljudi, ki sem jih spoznal tukaj, ljudi, ki so, kot sem že omenil, sodelovali pri preobrazbi slovenske ekonomije, slovenskega gospodarstva, slovenske ekonomske politike in pa potem te rigorozne izkušnje, sodobni pogledi na ekonomijo, ki sem jih pridobil na magistrskem študiju, so verjetno botrovali temu, da sem se potem praktično od začetka svoje kariere ukvarjal z makroekonomijo, z ekonomskimi politikami. Zdaj pa vaša prva zaposlitev oziroma prvi koraki, ko ste vstopili v recimo poslovni svet, so bili na Ministrstvu za finance, drži. Mogoče bi začela tukaj, kako bi opisali te prve korake, ko ste prišli iz teorije oziroma znanja, ki ste jih pridobili na fakulteti, potem prvič spoznali tudi v praksi in jih potem uporabili? Moja prva zaposlitev je bila res na Ministrstvu za finance in sicer v zakladnici.
kjer smo se ukvarjali predvsem z javnim dolgom, z menedžiranjem tega dolga in pa potem tudi z analizo tega dolga. Tudi ta prva zaposlitev je bila zanimiva predvsem z tega vidika ali pa še posebej z tega vidika, da je šlo za ministrstvo, ki je bilo v bistvu v nastajanju, še posebej ta oddelek, v katerem sem delal, torej zakladnice, bil relativno majhen oddelek, nov oddelek, kjer so se takrat dogajale zelo zanimive stvari, ne. In verjetno je bila ena največjih prednosti, če gledam sedanjega zornega kota, ta, da si lahko zelo hitro prišel do samega jedra dogajanja. Skratka, majhni timi so ti omogočali, da si zelo hitro dobil pogled, kaj se zares dogaja, da si bil seznanjen s številnimi odločitvami, da si tudi spoznal ljudi, ki so dejansko vodili stvari. Pa mogoče tukaj še vprašanje, kako ste prišli do te zaposlitve oziroma kaj je botrovalo k temu, da ste se iz univerze v tujini vrnili v Slovenijo in se tukaj potem zaposlili, se pravi ta sosledje korakov, če bi mogoče jih bolj predstavili, da si lažje orišem neko sliko. Najprej je šlo za zavestno odločitev, da se po študiju vrnem v Slovenijo, da si tukaj najdem zaposlitev. Potem sem pač sistematično pogledal, kaj je bilo takrat na voljo. Imeli smo fiskalno politiko, imeli smo denarno politiko, politika plač je bila mogoče še bolj v začetku, tako da sem takrat poskusil na več naslovih in pač Ministrstvo za finance je bilo tisto, ki se je prvo odzvalo na mojo ponudbo, tako da sem se odločil za zaposlitev pri njih. Kaj pa potem v bistvu naslednji korak, pa če sem zasledil tudi prav, je bil potem na Uradu za makroekonomske raziskave? Naslednji koraki so potekali bolj sistematično, v bistvu že na podlagi povabil, torej na podlagi tega, kar smo skupaj s kolegi delali na Ministrstvu za finance. To je postalo vidno tudi na Uradu za makroekonomske analize in zaradi tega je prišlo tudi povabilo, če bi se takrat priključil ekipi, ki jo je še vodil dr. Janez Potočnik, oziroma takrat je šlo za prehod k dr. Janezu Šušteršiču, tako da sem sprejel njihovo povabilo in nadaljeval svojo kariero na Uradu za makroekonomske analize in razvoj, takrat kot analitik za področje cen, za področje inflacije in nekoliko širše tudi denarne politike. Kako pa se je potem razlikovalo to delo prej od ministrstva? Zdaj ste bili tukaj na uradu, mogoče, če bi opisali, a ste delali oziroma katere veščine ste mogli še dodatno razviti tukaj in v bistvu kako je samo delo potekalo, kaj ste se novega naučili in pa ta poglavitna razlika, mogoče kakšna očitna razlika, ki je bila med pozicijo, ki ste bili za začetku in potem zdaj. Urad za makroekonomske analize je bil vedno zelo specifična institucija, bil je zelo mali kolektiv, ki pa se je ukvarjal z zelo širokim področjem. Šlo je za analizo praktično vseh ekonomskih politik, šlo je za pripravo napovedi, šlo je za pripravo različnih bolj specifičnih analiz z posameznih ekonomskih področij. Tako da na nek način je šlo za bolj raziskovalno delo, za bolj analitično delo, kot je bilo na Ministrstvu za finance, hkrati pa je vsebinsko, pa smo proučevali podobne teme kot na ministrstvu. Zdaj, to je bilo tudi v obdobju, ko se je v bistvu Slovenija pripravljala za vstop v Evropsko unijo. So se mogoče na tem področju potem tudi delale kakšne spremembe oziroma se je občutno poznalo recimo samo delo in pa mogoče vizija iz vidika raziskav? V bistvu je priključevanje mednarodnim integracijam, Evropski EU-ju, potem evrskemu območju, OECD in tako naprej, pomenilo velike spremembe za ekonomske politike v Sloveniji in pa posledično tudi za to, kako smo pristopali k analizam. Eden večjih projektov takrat, ki je v Sloveniji, pri katerem je sodeloval tudi urad, je bil seveda proces prevzemanja evra. Takrat je bila ustanovljena skupina strokovnjakov, ki so jih sestavljali predstavniki seveda Banke Slovenije na prvem mestu, Ministrstva za finance in pa Urada za makroekonomske analize. Takrat je bil narejen poseben program, kako doseči to ekonomsko konvergenco oziroma kako zagotoviti, da bomo vzdržno izpolnili vse maastrichtske kriterije. Takrat je bil največji izziv inflacija
In seveda z tega vidika je bil tudi fokus urada takrat v precejšnji meri ravno na tem področju, torej kako doseči trajno umiritev inflacije v Sloveniji, s tem izpolniti zadnji kriterij in zagotoviti, da se Slovenija priključi evrskemu območju. Zdaj pa potem naslednja stvar, mislim, da 2007 ste potem prevzeli vodenje urada. Drži, vmes sem bil še kratek čas zaposlen na službi vlade za razvoj. To je bilo zopet relativno majhna skupina ljudi, ki je bila zadolžena za to, da se v Sloveniji implementira nekatere strukturne reforme, na katere smo ekonomisti že dalj časa opozarjali, pa jih nekako kar ni bilo mogoče vpeljati. Tako da po tem krajšem obdobju na tej službi sem se vrnil na urad in prevzel njegovo vodenje. V bistvu pa mogoče tukaj pa pogled zdaj iz te zorne točke, kaj pomeni biti kot finančni analitik v uradu, specializiran za določeno področje, potem pa voditi takšen urad. Na nek način je šlo za naraven, za logičen prehod. Praktično že v teh vseh letih na uradu sem se ukvarjal z različnimi področji, ne samo z inflacijo, tudi z ostalimi ekonomskimi politikami, in potem je skozi to dozorela ideja, da bi lahko prevzel vodenje urada. Seveda pa potem, ko z vodenjem pridobiš tudi številne naloge, ki niso povezane strogo z analizami, ampak z menedžiranjem urada, in počasi se ta fokus začne spreminjati. Pa vam to v bistvu, če prav razumem, ni bilo najbolj všeč, da niste mogli več toliko analitično pristopati k stvarem, oziroma tukaj pride posredno zraven še ta vidik vodenja? Ne, prav nasprotno. To vodenje urada je bil vedno izziv. Kljub vsemu gre šlo za veliko koordinacije, za določenje prioritet, za to, da pravočasno zaznaš, kaj se dogaja v družbi, kaj bo potrebno v prihodnosti nasloviti. Hkrati pa pri tako majhnem kolektivu še vedno ohrani stik z posameznimi raziskovalci, z ljudmi, ki delajo analize, tako da pri takrat približno 55-60 ljudeh je bilo to možno skombinirati brez kakšnih problemov. Odlično. Zdaj pa naslednja, bi se rekel, kar velika karierna stopnička, in pa potem se pravi, da ste nastopili kot guverner Banke Slovenije. Pa mogoče me zanima, če bi nam povedali, kako je prišlo do tega, se pravi, recimo od ideje, pa potem, da ste prevzeli to funkcijo. Zdaj, kar je zelo zanimivo za urad za makroekonomske analize, je, da je bil na nek način vedno institucija, ki je proizvajala ali pa oblikovala kadre, ki so potem zasedali pomembne pozicije v slovenski družbi. Če še enkrat omenim dr. Janeza Potočnika, direktorja, ko sem se zaposlil na uradu, je kasneje postal glavni pogajalec za pristop Slovenije k Evropski uniji in potem tudi dvakratni komisar pri komisiji. Dr. Janez Šušteršič, ki je prevzel vodenje za njim, je postal finančni minister, torej se je aktivno ukvarjal s fiskalno politiko, sam pa sem nadaljeval pot na uradu v Banki Slovenije. Tudi številni drugi posamezniki, ki so nekoč bili zaposleni na uradu, so potem prevzeli funkcije ministrstev, varuhov človekovih pravic in podobno. Skratka, gre za institucijo, ki poleg teh kvalitet na področju same analize in nasvetov, ki jih daje vladi in ostalim, ki se ukvarjajo z ekonomsko politiko, je sposobna proizvajati tudi kadre, ki potem zasedajo zanimiva in pa pomembna mesta v slovenski družbi. Kaj bo v bistvu zdaj ti prvi koraki, se pravi, ko ste začeli mandat 2019, v bistvu me zanima, mandat vaše traja do 2025, pa v bistvu ti prav začetki, ko ste prevzeli vodenje centralne banke, mogoče nekaj vidikov iz tega. Seveda je vsak prehod še posebej v večjo institucijo seboj prinaša tudi številne izzive. Ne smemo pozabiti, da je Banka Slovenije približno 8-krat, 9-krat večja institucija po številu zaposlenih, kot je bil urad, da ima številne mandate
da je mogoče celo bolj vpeta v mednarodno dogajanje, kot je bil urad. Tako da z tega vidika je to seveda predstavljalo velik izziv. Tudi prideš v novo okolje, na uradu pač po 15-18 letih poznaš zelo podrobno vse zaposlene, to seveda v Banki Slovenije ni bilo mogoče, tako da tudi tega vidika, ne samo vsebine, ampak tudi z vidika menedžmenta, z vidika vodenja, je prehod predstavljal veliko spremembo. Zdaj pa vaš mandat v bistvu v njegovem času se je zgodilo kar nekaj zunanjih vplivov. Doživeli smo COVID krizo, regresijo Rusije na Ukrajino, pa me zanima najprej v bistvu, seveda ena izmed glavnih nalog Banke Slovenije je, da zagotavlja stabilnost bančnega sistema, pa v bistvu kako Banka Slovenije z makrobonitetno in mikrobonitetno politiko oziroma nadzorom zagotavlja ta stabilnost. Kar je z današnjega zornega kota zelo zanimivo, je to, kako različna so bila pričakovanja pred prihodom v Banko Slovenije in kako drugače se je potem odvilo teh 6 let, ki sem jih preživel v njej kot guverner. Namreč v banko sem prišel po veliki finančni gospodarski krizi, po veliki sanaciji bančnega sistema in moja pričakovanja so bila, da se bomo ukvarjali z nekim relativno normalnim, običajnim gospodarskim ciklom in temu ustrezno prilagali obrestne mere in druge parametre denarne politike. Tudi v bančnem sistemu ni bilo za pričakovati večjih pretresov, niti ne večjih izzivov. Ampak kot ste že nakazali, stvari so se potem odvile popolnoma drugače. Kar je zaznamovalo teh 6 let, sta bili zagotovo obe veliki krizi. Najprej izbruh covida in vse posledice, ki jih je imel za naše življenja, za naša gospodarstva, za naše ekonomije in tudi za Banko Slovenije. In potem drugi veliki šok, ruska agresija na Ukrajino, ki je prav tako prizadel celotno evropsko gospodarstvo, pa verjetno tudi širše. Tako da ta dva dejavnika sta zagotovo tista, ki sta zaznamovala naše delovanje v teh zadnjih 6 letih. Zdaj, če začnem z tem, kar ste omenili, z področjem bančnega sistema, smo seveda že takoj po izbruhu covidne krize začeli v sodelovanju z ostalimi deli ekonomske politike pripravljati ukrepe, kako zagotoviti, da bi prebivalstvo in podjetja s čim manj posledicami preživela to obdobje, ki je bilo takrat negotovo tako z vidika obsega, kot tudi z vidika trajanja te krize. Pa če mogoče kar konkretno v bistvu, zdaj eden izmed najbolj znanih ukrepov pri teh politikah seveda je višanje in nižanje obrestnih mer za odgovor na inflacijo. Pa me zanima, kako konkretno v bistvu se je potem, ker to se sestajate v bistvu na ravni Evropske centralne banke, vsi guvernerji, kako konkretno ste v bistvu se lotili teh prvih kazalnikov, ko se je ugotovilo, da bo ta kriza pustila en velik pečat na gospodarstvo? Obdobje pred izbruhom covida je na področju denarne politike zaznamovalo obdobje zelo nizke inflacije. V bistvu inflacija je bila kar nekaj časa pod našim ciljem, pod 2% in to obdobje je trajalo več let. Tako da prva stvar, ki se je zgodila v času izbruha covida, so bili dodatni pritiski po znižanju inflacije. Namreč zaprtje precejšnjega dela naših ekonomij, slovenske pa tudi drugih evropskih, potem nezmožnost potovanja in tako naprej so povzročili dodatne pritiske na zniževanje cen in takrat je bila naša skrb najprej, kako te pritiske preprečiti. In to smo delali predvsem z nekonvencionalnimi ukrepi denarne politike, torej s programi nakupa vrednostnih papirjev, s povečevanjem količine denarja ob toku, kajti obrestne mere so bile že takrat relativno nizke oziroma zelo nizke, celo negativne. Potem po prvem odprtju gospodarstva, ko je postalo jasno, da COVID bo izvenel, da verjetno še bo nekaj valov, ampak da
da bo ta kriza minila, so se začeli počasi krepiti pritiski na rast cen. Ti pritiski so bili sprva zelo povsem pričakovani. Šlo je namreč za to, da smo ponovno odprli naše gospodarstvo, da smo ponovno zagnali proizvodnjo, da smo prebivalci ponovno začeli potovati, in to je v začetni fazi povzročilo, da so se začele normalizirati cene energentov, ampak seveda normalizirale so se z zelo nizkih ravni, kar je tehnično gledano pomenilo rast cen in posledično pozitivni prispevek inflaciji. Tako da tisto prvo obdobje po covidu je zaznamovala zmerna rast cen, ki pa je potem s časoma postala nekoliko izrazitejša. In ko je vse kazalo, da se bo ta rast umirila, sicer nekoliko nad našim ciljem, se je pojavila druga velika kriza, to je ruska agresija na Ukrajino. Z vidika denarne politike oziroma z vidika inflacije je to pomenilo dodaten inflacijski šok, najprej preko energentov, potem pa delno tudi preko rasti hrane. In seveda dva relativno močna šoka na inflacijo v relativno kratkem obdobju sta povzročila, da se je spremenilo obnašanje prebivalstva, da se je spremenilo obnašanje podjetij in rast cen je dobila dodatni pospešek. Tako da je na koncu, na vrhuncu tega dela cikla inflacija presegla 10%. Zdaj pa v bistvu mogoče bi tukaj predstavili to ozadje, kako v bistvu se potem guvernerji in pa izvršilni odbor Evropske centralne banke sestajajo oziroma kako potekajo te debate, kaj se bo z vidika denarne politike in odgovorov na te gospodarske razmere v bistvu naredilo, kako to poteka. Guvernerji centralnih bank evrskega sistema, torej danes 20 guvernerjev in pa potem še 6 članov izvršilnega odbora, se načeloma sestajajo vsakih 14 dni v Frankfurtu. V zadnjem času so nekatere seje tudi organizirane nadaljavo. Pri tem, da je vsaka tretja seja, torej vsakih 6 tednov, poteka odločanje o monetarni politiki. Odločanje poteka po precej ustaljenem dnevnem redu, in sicer vsaka seja traja 2 dni. Začne pa se s pregledom makroekonomskih razmer, seveda v celotnem evrskem območju, in s pregledom finančnih trgov v celotnem evrskem območju. Na podlagi teh informacij, ki jih dobimo guvernerji o tem, kaj se dogaja oziroma ki jih prinesemo tudi s seboj z posameznih nacionalnih bank, se začne razprava o tem, kakšna bi bila najprimernejša odločitev denarne politike. In potem po tej široki razpravi se pripravi izhodiščni predlog, kaj je najbolj primerna rešitev oziroma kaj je najbolj primeren odziv na razmere na eni strani v gospodarstvu, na finančnih trgih in pa predvsem glede rasti cen. Kar je zanimivo je, da večinoma, ko guvernerji predstavimo svoje stališče, ko povemo, kaj si mislimo o tem, kakšna bi bila najbolj primerna odločitev, da je praktično vedno mogoče med nami bilo najti soglasje, konsens, kaj je tista pot, ki jo moramo tokrat ubrati. Tako da pogosto vprašanje, ki ga dobim, ali na Evropski centralni banki se glasuje ali gre vedno za glasovanje, tukaj je odgovor ne. Ponavadi je bilo mogoče najti konsenzualno rešitev, torej široko strinjanje, in samo glasovanje o teh odločitvah ni bilo potrebno. Kaj pa mogoče vprašanje iz tega vidika, glede na to, da navedli ste 20 guvernerjev iz različnih držav, tudi te države so si različne po velikosti in pa velikosti bančnih sistemov. Pa me zanima, ali se zgodi, če ste kdaj imeli občutek, da mogoče bi lahko prevladal oziroma vaše mnenje, ki ste mogoče iz manjše države, ne bi bilo enakovredno tisti recimo iz Nemčije? Načeloma ima, ko gre za odločitve o denarni politiki, vsak guverner en glas, in ko odločamo o tem, imamo pred očmi celotno evropsko ekonomijo. Seveda pa je dejstvo, da so nekatere države znotraj evrskega sistema večje, da imajo večjo ekonomsko moč kot druge, ampak ko je prišlo do odločanja o denarni politiki, smo se osredotočili na inflacijo znotraj evrskega območja in potem ima vsak
izmed guvernerjev možnost, da pove svoje mnenje, svoj pogled na to, kakšna je primerna odločitev denarne politike. Tako da moj osebni občutek je bil, da seveda ni zanemarljivo to, kakšno moč ima posamezna država, vendar je še pomembnejše to, kakšna je bila kvaliteta argumentov, ki jih je posamezen guverner prispeval k splošni razpravi, in ta moč argumenta je bila na koncu tista, ki je prevagala, ali je bilo tvoje mnenje slišano, upoštevano ali pa mogoče ne. Zdaj pa, glede na to, da v bistvu prej sva že omenila, zdaj sva rekla denarna politika, na začetku sva omenjala že nekaj fiskalno politiko, mogoče vprašanje na tej točki, kakšna pa mora biti recimo usklajenost teh politik? A je dobro, da so sorazmerno usklajene, ali v bistvu bi jih mogli res ločevati, kakor so pač v pristojnostih in različnih segmentih? Različne ekonomske politike so sicer same po sebi neodvisne in so v pristojnosti različnih institucij. Banka Slovenije oziroma vsaka centralna banka v evrskem območju ima popolno avtonomijo pri oblikovanju svoje politike. Vendar pa je hkrati zelo pomembno, da so ključne ekonomske politike v posamezni državi oziroma v celotnem evrskem območju usklajene. In to se je na primer pokazalo ob izbruhu covidne krize, ko je zelo zgodaj prišlo do konsenza, da je potrebno usklajeno delovati tako z denarno politiko kot fiskalno politiko, in seveda ta usklajenost je bistveno prispevala k tem dobrim rezultatom, ki so jih prinesle obe politike. Tako da seveda, če pa te politike niso usklajene, politika prejemkov, plač, fiskalna politika, denarna politika, potem so na vsakem področju potrebni močnejši instrumenti, na primer na področju denarne politike globlji rezi v obrestne mere ali pa večji dvigi obrestnih mer, da dosežemo isti rezultat. Tako da z vidika tega optimalnega delovanja ekonomskih politik je seveda zaželeno, da so čim bolj usklajene, kar pa seveda ne pomeni, da te politike še vedno niso avtonomne in da se oblikujejo na podlagi presoje, ki poteka v različnih institucijah. Zdaj pa omenila sva, da ta drugi del vašega mandata je bil zaznamovan recimo z problemom oziroma vojno v Ukrajini. Pa mogoče v tem času je bil tudi en izmed razlogov, da je v bistvu se zgodil propad Sberbanke. Pa me zanima, ker tudi ena izmed funkcij Banke Slovenije je to, da v bistvu pomaga oziroma preprečuje pri propadih bank. Pa me zanima, kako na tej točki v bistvu je bila v bistvu Banka Slovenije pozvana, kako ste v bistvu se lotili te zadeve in kako ste z politiko, ki jo pač izvajate, pomagali pri prenosu potem na NLB. Težave Sberbanke v Sloveniji so bile izključno posledica samo enega dejavnika, in to je bil ruska agresija na Ukrajino oziroma lastništvo te banke, ki je prihajalo iz tega območja. To dejstvo, ta lastniška struktura je privedla do tega, da je praktično takoj ob agresiji prišlo do nezaupanja v Sberbanko v Sloveniji in posledično odliva prihrankov vlog v tej banki. Banka Slovenije se takrat morala oziroma se je zelo hitro odzvala, praktično v nekaj urah, v manj kot polovici dneva smo ugotovili, da so razmere, ki potekajo v banki, nevzdržne in da bodo pripeljale do resnejših težav. Zato smo zelo zgodaj posegli in izvedli reševalno akcijo, ki je bila izvedena praktično v 2-3 dneh. In če danes pogledamo, kako je potekalo, kako je organiziran sistem reševanja oziroma koliko uspešnih primerov imamo v evrskem območju v zadnjih letih, potem je jasno, da je bil ta projekt, proces, ki smo ga izpeljali v Sloveniji, eden izmed najbolj uspešnih in praktično redkih v celotnem evrskem območju.
Zdaj pa, če bi mogoče naredila en tak pregled vašega mandata za konec tega srednjega dela, v bistvu nakazujejo, v bistvu trendi kažejo, da se bo inflacija še zmanjševala. Bi mogoče podali kakšen komentar, da bi z dviganjem obrestnih mer, ki so se dogajale kot odgovor na nižanje inflacije, mogoče, če bi Evropska centralna banka prej odreagirala, bi mogoče bile posledice oziroma ne bi dosegli takšne ravni inflacije drugačne, ali bi rekli, da ste v bistvu takrat v najboljšem možnem trenutku reagirali najboljše možno? Mislim, da je zelo pomembno, ko z današnjega vidika ocenjujemo ukrepe, ki jih je sprejemala ali pa ki smo jih sprejemali na ravni evrosistema v preteklih letih, da se poskušamo kar najbolj postaviti v takratne razmere. Tako pri izbruhu covida kot pri ruski agresiji je šlo za izjemno negotovost. Izbruh covida je dogodek, ki se zgodi na takšni ravni enkrat v 100 letih. Ko govorimo o ruski agresiji, je to vojaška operacija oziroma obseg operacije, ki se je zgodil prvič na evropskih tleh v takem obsegu prvič po izbruhu druge svetovne vojne. Tako da je šlo res za nepredstavljivo velike tvegane dogodke. Ne? In mislim, da je bila, ali pa prepričan sem, da je bila reakcija takrat na strani Evropske centralne banke, ukrepe, ki smo jih sprejeli, da so bili primerni, da so bili pravilni in da so dali tudi želene rezultate. Če danes pogledamo, kakšne so razmere v našem gospodarstvu, v podjetniškem delu, če pogledamo, kakšne so razmere glede prebivalstva na trgu dela, glede naših prejemkov, če pogledamo, kakšne so razmere v bančnem sistemu, govorimo praktično o zelo stabilni ekonomiji. In mislim, da takšnih razmer ne bi imeli, če reakcija Evropske centralne banke pa tudi drugih ekonomskih politik ne bi bile takšne. Nazadnje tudi inflacija. Ja, imeli smo 2 enormna šoka. Inflacija se je povišala najbolj od kar imamo sploh skupno valuto evro, ampak danes govorimo o inflaciji, ki je v Sloveniji celo nekoliko pod ciljem evrosistema, na ravni celotnega evrosistema pa inflacija še nekoliko presega ta cilj, ampak je jasno, da se bo v naslednjih četrtletjih postopno znižalo. Tako da mislim, da ja, seveda, ko gledamo danes nazaj, ko imamo ves ta uvid, kaj se je zgodilo, je relativno lahko premikati posamezne parametre v enačbi, ampak ob vsej negotovosti, ob vseh neznankah, ki so vladale takrat, mislim, da smo potegnili dobre oziroma prave poteze in da so rezultati danes jasno vidni. Ne, vsekakor, to je bilo mišljeno, seveda po bitki je lahko biti generalne, ampak v bistvu mišljeno je bilo, če bi mogoče iz te točke, ko gledamo za nazaj, če vidite kakšne možnosti oziroma kje bi mogoče lahko naredili kakšen korak oziroma kakšno stvar drugače, ali pa mogoče kakšno stvar, ki se je pač zgodila in je pač doprinesla zdaj do te točke. To je bilo mišljeno iz tega vidika. Zdaj pa mogoče taka pomembna točka se mi zdi pa seveda prihodnost monetarnega sistema in finančnega sistema. Pa bi verjetno, mislim, najraje bi začel pri tem, da v vašem mandatu oziroma ravno v vašem mandatu teh obdobju je v bistvu se začelo pogovarjati po uvedbi digitalnega evra. Pa me zanima tukaj v bistvu predvsem iz vidika priložnosti in pa izzivov. Zdaj prejšnji teden sem se udeležil ene konference, na kateri je tudi viceguverner dr. Marko Pahor predstavljal nekaj na temo digitalnega evra in so mi bili zanimivi rezultati, da v bistvu se je prepoznal od leta 2019 do 2024 upad porabe plačila z gotovino iz 72% na 52%. In pa na drugi strani so se pa dvignile plačilo s karticami iz 25% na 39% in pa mobilna plačila iz 1% na 6%. Me zanima, iz kakšnega vidika bi prinesel priložnosti uvedba digitalnega evra in pa kateri so izzivi pri uvedbi in pa potem uporabi same digitalne valute. Dve pomembni ideji sta v ozadju uvedbe digitalnega evra. Torej, 2 razloga sta nas v okviru Evropske centralne banke vodila k temu, da tako resno pristopimo k uvedbi digitalnega evra. Prvi je, da je pač potrebno tudi v okviru denarne politike oziroma v okviru centralnega bančništva narediti ta korak s časom in digitalizirati določene procese, tako da uvedba digitalnega evra je v bistvu na
Prvi razlog zanjo je odgovor na izzive, ki jih prinaša napredek, tehnološki napredek oziroma napredek na področju digitalizacije. Drugi pomembni vidik digitalnega evra pa je povezan z našo suverenostjo, torej z evropsko suverenostjo, z evropsko avtonomijo. Namreč to, kar ste omenili, jasno je, da v zadnjih letih prihaja do prehoda od plačevanja s fizičnim denarjem k kartičnim plačilom, ampak trenutno so vsi veliki sistemi, ki omogočajo kartična plačila s karticami, locirani izven evrskega območja oziroma izven Evropske unije, tako da je to eden izmed pomembnih razlogov uvedbe digitalnega evra, da torej zagotovimo sistem denarja in pa plačilni sistem, ki bi bil lociran znotraj evrskega območja. To so prednosti oziroma razlogi, zakaj smo se lotili tega projekta tako resno in tako velikem obsegu. Zdaj, kar se tiče pa samih izzivov tega projekta, pa prav tako vidim dve področji, ki bo potrebno še bolj aktivno nasloviti. Prvo je že to, da digitalni evro, ideja, zasnova, tehnične rešitve se porajajo znotraj denarnega sistema, torej znotraj ECB-ja, ampak za njegovo uvedbo, dejansko vpeljavo je potrebno zagotoviti tudi pravne podlage. Ta pravni del pa je v pristojnosti Evropske komisije in dejansko še vedno čakamo na to, da se pripravi vsa potrebna zakonodaja, ki bo potem Evropski centralni banki omogočila, da zaženemo projekt digitalnega evra. Tako da to je eden izmed izzivov. Drugi, prav tako pomemben izziv pa je nezaupanje do digitalnega evra, na katerega smo naleteli v času teh začetnih priprav na njegovo uvedbo. Namreč izkazalo se je, da je precejšen del prebivalstva, kljub temu, da že danes plačuje s karticami, da to pomeni, da podjetja, ki procesirajo te kartice, poznajo naše plačilne navade, nakupne navade, da imajo vpogled praktično v vse podatke, ki so v ozadju teh transakcij, da pa so prebivalci zelo nezaupljivi do tega, da bi lahko potencialno nekdo znotraj evrosistema videl te podatke. Tako da ta kampanja prepričevanja prebivalstva, da gre pri digitalnem evru samo za korak naprej, da v tehnološkem smislu, ne pa v smislu nadzora nad transakcijami, je eden izmed izzivov, ki čaka ECB, če želi, da bo relativno hitro in uspešno izpeljala projekt uvedbe digitalnega evra. Kaj pa, če bi zdaj naslovila eno optimistično pogled, kdaj pa bi zdaj, če smo naredili to fazo testiranja oziroma zdaj faza testiranja, kdaj bi lahko pričakovali, če se bo recimo se odločili za to, da bi bil ta uvedba digitalnega evra dejansko zaživela? Z vidika evrosistema bi digitalni evro lahko vpeljali zelo hitro, kar po tem trenutku čakamo, je še ta pravna podlaga oziroma ves pravni okvir, ki je za to potreben. Tukaj pa zelo težko napovedovati, ker gre za odločitev Evropske komisije oziroma parlamenta. Zdaj, pomenili ste varnost in pa dostikrat se ljudje mogoče pozabijo, pa ta nezaupljivost v ta način plačevanja. Pa me zanima, ker tudi ena med pristojnosti Banke Slovenije seveda za preprečevanje pranja denarja in pa financiranje terorizma, me zanima v bistvu, kaj moramo tukaj storiti na tej ravni varnosti, mogoče tudi za kibernetsko varnost, ker vemo, da z širjenjem oziroma napredkom tehnologije tudi tukaj se ustvarja ena velika potencialna grožnja. Pa mogoče iz tega vidika, iz vidika varnosti, v bistvu, kakšni so naslednji koraki oziroma ukrepi tako Evropske centralne banke kot lokalnih centralnih bank po državah? V bistvu, kar lahko povem na tem področju je, da v okviru Evropske centralne banke, pa tudi v okviru Banke Slovenije precej pozornosti posvečamo ravno temu, da bo plačevanje z digitalnim evrom potekalo varno, da bo zagotovljena vsa ne samo varnost, ampak tudi vsa zasebnost.
Pa mogoče, če predvsem se osredotočim, ampak sem omenil na pranje denarja in pa financiranje terorizma, seveda to poleg urada, ki to nadzira, kakšno je stanje s tem porastom, tako tudi kriptovalut, blockchaina, teh mogoče možnosti, zaznavate povečanje v tem in pa mogoče kaj so tisti neki varnostni vidiki, mehanizmi, katere bo potrebno še bo dodatno razviti v prihodnosti? Zdaj, tukaj lahko dam samo zelo načelno odgovor, da so to vprašanja, s katerimi se zelo podrobno ukvarjamo, precej se ukvarjamo s tem, da bomo zagotovili varnost, da bomo preprečili različne vdore. Zdaj, kar se tiče pa samih načinov, samih tehnologij, pa se ravno iz teh varnostnih vidikov ne bi spuščal v prevelike podrobnosti, kaj so tista področja, ki jih posebej naslavljam, oziroma katere tehnologije, kateri pristopi so tisti, v katerih najbolj razmišljamo v tem trenutku. Pa mogoče še na tej točki se mi zdi zelo pomembno, da načneva to točko, je v bistvu Draghijevo poročilo iz septembra 2024, kjer v bistvu predstavlja strategijo za prihodnost evropske konkurenčnosti iz vidika povečanja naložb, industrijske politike, tehnološke preboja in pa energetske in digitalne infrastrukture. Mogoče nekaj komentarjev na to, v bistvu v poročilu je zavedeno, da pač je bil potrebno povečanje naložb do 800 milijard evrov za zeleni prehod, digitalizacijo in pa obrambo. Zdaj pa mogoče, kaj pomeni to iz vidika na Slovenije, neke strukturne reforme, ki bodo potrebne, da bomo recimo lahko to naslovili? S tem vašim vprašanjem oziroma s celotnim Draghijevim poročilom ste naslovili zelo široko področje delovanja naših gospodarstev, naših ekonomij. Če poskušam strukturirano odgovoriti na to, je dejstvo, da v različnih institucijah, naprimер v Sloveniji, v centralni banki, na prej omenjenem uradu in še kje, ugotavljamo, da so se v zadnjih letih nakopičili nekateri problemi, nekateri dejavniki, ki preprečujejo, da bi naša gospodarstva rasla hitreje, kot raste v tem trenutku. Če pogledamo, kakšne so napovedi za Slovenijo, kakšne so napovedi za evrsko območje. Za evrsko območje v grobem govorimo o rasti, ki se bo gibala, ki bo nihala nekje okoli 1%. V Sloveniji so te stopnje rasti nekoliko višje, pa vendar ne tako visoke, kot so bile v preteklosti. In vse to nakazuje, da obstajajo nekateri dejavniki, ki zavirajo, preprečujejo hitrejšo rast naših gospodarstev. In če bi omenil tiste, ki so najpomembnejši, ali pa če bi poskušal najti skupni imenovalec teh dejavnikov, verjetno lahko govorimo o nizki produktivnosti naših gospodarstev. In to velja tako za Slovenijo kot za celotno evrsko območje. In seveda, kako nasloviti to področje. Tukaj gre za več ukrepov, za kombinacijo različnih ukrepov. Zelo težko je našteti samo nekaj enega, ki je najpomembnejši, pa vendar, če to, kar ste omenili, investicije gotovo so dejavnik, ki ne podpira v zadostni meri rasti naših gospodarstev. Če primerjamo na primer različna področja na globalni ravni, kaj se dogaja v Združenih državah, kaj se dogaja v Evropi, potem je jasno, da zaostajamo glede obsega investicij, še bolj pa zaostajamo glede obsega v tiste investicije, ki potem povzročajo največje impulze za gospodarsko aktivnost. Tudi navaja v bistvu, da mogoče bi bilo dobro vzpostavitev kapitalske unije, da imamo ne dovolj razvite kapitalske trge, mogoče mnenje na to? Drži, to je dejstvo, ne. Kapitalski trgi, finančni trgi, nazadnje bančni trgi znotraj evrskega območja ostajajo zelo razdrobljeni, obstajajo zelo nepovezani, kar je seveda z razvojnega vidika zelo slabo. Zanimivo je tudi, kar je bilo omenjeno v Draghijevem poročilu, oziroma kar temelji na
na študij Mednarodnega denarnega sklada. V zadnjem času se pogosto omenjajo carine in škodljivost carin, ki jih bodo imele za naša gospodarstva. Ampak zanimivo je, da je IMF ugotovil, da imamo znotraj Evropske unije oziroma znotraj evrskega območja številne prepreke za trgovanje med državami, ki niso carine, ampak so imajo bolj naravo različne regulacije, različnih predpisov, ki so praktično precej bolj zavirajoči, kot bi bile carine. Naprimer, če navedem par konkretnih številk, na področju industrije te bariere so enako velike, kot če bi imeli 45% carine. Na področju storitev pa je situacija še precej bolj slabša, so pa te prepreke, te bariere, te omejitve tako velike, kot da bi imeli preko 100% carine. In seveda če imamo tako razdrobljen trg, če imamo tako velike prepreke med posameznimi državami, potem je nemogoče govoriti o učinkovitem pretoku blaga, učinkovitem pretoku storitev in potem posledično o spodbujanju gospodarske aktivnosti. Zdaj pa, ker se v bistvu pomikamo proti koncu najinega pogovora, se mi zdi pomemben poudarek. V času svojega mandata ste veliko dali tudi na finančno pismenost in pa pomen finančnega opismenjevanja državljank in državljanov. Pa me zanima v bistvu, na kakšni točki je naša finančna pismenost in pa kje so še mogoče priložnosti za izboljšavo. Drži, poleg teh mandatov, ki jih ima Banka Slovenije na podlagi veljavne zakonodaje, torej skrb za denarno politiko, za cenovno stabilnost, skrb za nadzor bančnega sistema, pristojnosti na področju makrobonitetne politike in pa pristojnosti na področju reševanja, je bil največji projekt Banke Slovenije v zadnjih 6 letih prav finančno opismenjevanje. Namreč ugotovili smo, da so naši ukrepi oziroma praktično vse, kar se dogaja znotraj denarne politike, znotraj bančnega sistema, da so manj učinkoviti, če ljudje ne razumejo, kaj je v ozadju, kaj se dogaja, skratka, za kaj se gre. Zato smo še bolj sistematično kot v preteklosti pristopili k finančnemu opismenjevanju, izobraževanju naše populacije, tako da smo praktično pokrili celoten spekter prebivalstva, od vrtcev do osnovnih šol, srednjih šol, potem univerz in tudi ostalega dela prebivalstva. Zdaj konkretno smo uvedli različne projekte. V Banki Slovenije smo odprli muzej denarne politike oziroma centralnega bančništva, izpeljali smo številne projekte v šolah, nadaljevali smo s projekti na fakultetah. Če omenim, med večjimi projekti finančnega opismenjevanja so bili projekti, ki smo jih zagnali skupaj s predsednico republike, dr. Natašo Pirc Musar, ki smo jih izvajali skupaj s predsednico ECB-ja Christine Lagarde, pa tudi s finančnim ministrstvom oziroma s finančnim ministrom. To verjetno govorite o projektu Bodifin in pa Mojstri digitalne prihodnosti. Drži, to so konkretne. Tako, vse to sem si zapisal v bistvu, da je ta finančna pismenost oziroma pomen finančnega opismenjevanja en izmed strateških ciljev Banke Slovenije. Zdaj pa ponavadi mi zaključimo pogovor tukaj s tem, da gost pove eno zaključno misel, pa si na tej točki odločil, da bi si sposodil citat, ki ste ga vi uporabili pri uvodnem nagovoru ob slovesnosti Banke Slovenije za 30 let. Citat je zapisal Oscar Wilde, se pa glasi: danes ljudje poznajo ceno vsega in vrednost ničesar. Zdaj pa vaša zaključna misel na ta citat. Ja, v bistvu gre za citat, ki sem ga uporabil ob 30. obletnici delovanja Banke Slovenije kot neodvisne samostojne institucije. V bistvu, kar bi tukaj povedal kot zaključno misel, je to, da centralno bančništvo res postaja vedno bolj sofisticirano, da se ukvarja s številnimi dejavniki, ampak na koncu ne smemo pozabiti te velike zgodbe oziroma ključne ideje centralnega bančništva danes, ki je, da mora centralno bančništvo ostati neodvisno strokovno področje, ki je v pristojnosti prav takšne centralne banke.
Boštjan, na tej točki zaključujemo najin pogovor. Še enkrat najlepša hvala, ker ste si vzeli čas in se udeležili današnjega pogovora in v tej točki vam še želim vse dobro na vaši nadaljnji poslovni poti. Hvala lepa in hvala lepa še enkrat za povabilo.